Gledalke in gledalci, prijeten pozdrav. Tokrat v oddaji Župan za vas o aktualnem dogajanju v občini Dubrovnik. Z mano pa tamkajšnji župan, gospod Marjan Kardinar, ki ga prijetno pozdravljam. Dobrodošli. Dobrodošli in lep pozdrav vsem tistim, ki v tem trenutku ste pri sprejemnikih in nas gledate. Torej, sepjo na podkivano, minden kinek in del tuha. Lepo, tudi v mađarskem jeziku, seveda in romskem, če sem prav zasledil, super lepo. Gospod Kardinar, leto 2016 je že čisto pri koncu. Kako bi ga ocenili v minulem letu v občini Dubrovnik? Kaj bi recimo izpostavili, katere investicije, dogodke, na kaj ste bili najbolj ponosni v tem letu? Sigurno, če skrajšeno rečemo, čeprav to verjetno nekatere tudi javnost drugače razume, ampak mislim, da smo pomurske občine lahko resnično ponosni in veseli, da se je zgodba pomurskega vodovoda prelevila v drugo polovico zaključovanja tega velikega projekta, odgovornega projekta. Sigurno je treba takoj povedati tukaj, da je še veliko stvari, ki jih moramo sedaj v nadaljevanju urediti, predvsem na področju, če lahko tako rečem, dokumentacije, medsebojnih razmerij. Srčna želja pa nam je seveda, da še na sistemu B naredimo drugo fazo, kar pa mogoče v prihodnosti seveda nas, če lahko tako rečem, tudi državo in pa regijo zahteva veliko, veliko odgovornost. Torej, govoriva o pomorskem vodovodu. Kar se pa tiče konkretno investicije, ki so vezane na samo občino Dubrovnik, smo seveda v postopku zagotavljanja prometne varnosti. Mi smo seveda v petih zadnjih letih uspeli kar nekaj infrastrukture urediti, ki je dejansko direktno vezana in v tem času smo spet uredili nekaj pločnikov in seveda nam pa narava ni bila ravno naklonjena, tako da smo morali tudi, ko je bilo neurje, odkrito dobesedno razčesano streho na dvojezični osnovni šoli urediti. Če lahko to rečem, to so neki ključni momenti, poleg tega nekaj cest v Strehovcih in pa tudi v Žitkovcih. Torej, če lahko zaključim, moramo biti sedaj zadovoljni s tem, kar smo uspeli in kar smo tudi glede na finančno zmogljivost samega proračuna občine lahko naredili. Ja, in dobro istočnico ste mi dali, finančna zmogljivost. Kar precej županov sem že gostil na tem stolu, kjer sedaj vi sedite, in večina jih potarna nad odnosom države, kar se tiče financ v minulem obdobju. Kako ste vi občutili ta finančni deficit? Večina občin ga je kar korenito občutila. No, moram povedati in nekako mi je sedaj veselje, da lahko tudi v javnosti povem, če se spomnite, smo nekoč bili celo proglašeni kot najbolj zadolžena občina, ne, v Sloveniji. Na koncu seveda se je ugotovilo, da je administracija zatajila in da so nam dolgove podvojili. Smo pa sigurno ena od občin, ki smo si, če lahko tako rečem, privoščili možnost zadolževanja. Na tak način seveda smo lahko pridobili lastna sredstva in tudi seveda izkoristili vse tiste razpise, kjer smo seveda predvsem usmerili potem naša sredstva in sredstva iz kredita v infrastrukturo. Zato ravno, ko smo prej rekla, je prelomnica, torej po 18 letih, da smo skoraj vse, če govorim o kvaliteti življenja v smeri infrastrukture, skoraj vse naredili. Jaz sem tudi pred, mislim, da 15 leti, pa še pozneje nekje izjavo oziroma tudi zaprosil takratnega predsednika, gospoda dr. Drnovška, pa še pozneje, ko sem zaprosil, da naj predvsem malim občinam zagotovimo hitrejšo urejanje prostorskih planov. Namreč, ali ima to zdaj vezo z denarjem, bi lahko na hitro rekli ne, ima pa veliko, namreč, če so prostorski plani hitro urejeni, zagotovljena možnost predvsem potem prihoda novih investitorjev, novih podjetniških idej tudi v majhne občine, potem je ravno to pravi odgovor, ker takrat pravzaprav, ko se prostorski plani delajo 8 let, je vprašanje, kdo bo tako dolgo čakal, da bi tudi kaj lahko zgradil, predvsem, če govorim v majhnih občinah. In ena od teh je seveda tudi občina Dubrovnik. No, mi smo seveda šli takrat, hvala Bogu, malo drugačno pot. Imeli smo srečo pri prostorskih planih in smo si seveda zagotovili prostore oziroma lokacije, v katerih potem tudi nekatere dobra podjetja, še danes dobra stoječa podjetja delujejo, poslujejo v naši občini. Korak naprej, denar, sigurno je ga, če dalje manj.
Namreč ni korektno, če se seveda občine, slovenske občine, pravzaprav dogovorimo z državo, podpišemo dogovor, da bo naša glavarina pravzaprav sledila razvoju in tudi nerazvitosti, predvsem seveda podeželja. Potem se pa ta dogovor začne iz leta v leto, se pravi, kršiti in žal danes lahko govorimo, da nam je občina pravzaprav, država pravzaprav resnično manj namenila te sredstve, na drugi strani pa nam daje čim več obveznosti, bom rekel najprej obveznosti v administraciji, torej da čim več morajo naše službe občinskih uprav delovati, torej birokracija, na drugi strani pa seveda te obveznosti tudi dostikrat zahtevajo neka denarna sredstva, ki jih pa moramo črpati iz samega proračuna, ki bi ga lahko namenili v druge, bolj pomembne namene. Že peti mandat, ne, ste župan. Kaj bi rekli, kako se je odnos države do občin, predvsem manjših, spreminjal v tem času? Precej županov je povedalo, da nas slabše. Delite mnenje z njimi. Ja, načelno sigurno, ne? Samo treba je tukaj razumeti, da predvsem majhne občine, ko nekako zagotovimo tiste osnovne želje, urejenosti občine, potem pravzaprav treba razmišljati v smislu razvoja širše, torej povezovanja. Tudi to se, tisti, ki seveda se spomnijo, sem rekel, ko sem ugotovil pravzaprav, torej je bilo pred 18 leti, po 6 mesecih županovanja, ne, prvega mandata, kaj pravzaprav sploh občine morajo delati, kaj pravzaprav ta administracija in ko se ugotovil, kakšne zahteve se tudi zakonske so, sem se zbal namreč, ali bomo kot kader, ne, na eni strani ne moreš zaposliti ne vem koliko kadra, ne, se pravi, na drugi strani, ki je to denarno seveda pogojeno, na drugi strani pa je tudi zahtevnost nekaterih zadev, ki jih administracija mora pač zagotoviti, se nekako takole se bo zgodilo. Tako kot zdaj hodimo na razen, bomo verjetno nekoč šli skupaj. Tako je. Torej, nisem bil prerok, ampak sedaj se že občine povezujemo v smislu skupnih občinskih uprav. To nam tudi pravzaprav daje možnost država. Sigurno pa je, da je pravzaprav, če lahko tako rečem, ravno v tem trenutku nekako čutiti ta, jaz bi rekel, ne ravno mačehovski odnos, ampak država pravzaprav se ne ve samo odločiti, ali bo pospeševala predvsem centre, ali pa seveda sporedno tudi podeželje. Tukaj seveda občine ponujamo partnerski odnos, tudi v vseh treh združenjih, tako Skupnost občin Slovenije, kot Združenje, kot mestne občine, vseeno, da pravzaprav vsi skupaj iščemo rešitve za naprej, pa tudi zaradi tega, da še počrpamo tista sredstva, ki jih imamo v Evropi na razpolago. Ja, in teh sredstev je kar nekaj, ampak na račun občin jih pa še ni, ne? In ravno zato ste se pomurske občine povezale, kot ste tudi že sedaj povedali, in ste se odločili, da se ne boste več obračali na slovensko državo, ampak kar neposredno tja v Bruselj, ne? Ja, včasih je seveda so take revolucionarne izjave in besede in odločitve lahko tudi, se pravi, dvorezen meč, ne? Če postajaš preveč korajžen, potem ti tudi lahko nekdo drug reče, ne? Mogoče malo, da se ne strinja s tabo, ki ti deli usodo, pa tudi sredstva, vendar mi smo tako je v odločitvi, da bomo tudi, ker to nam daje možnost, seveda, da lahko direktno posegamo do določenih sredstev v Evropi. To je tudi izjavila na seji odbora za evropske zadeve sama evropska komisarka magistra Violeta Bulc. Se pravi, da je treba iskati vse možnosti. Torej, govorimo država, po lokalne skupnosti, do Bruslja. Se pravi, tam, kjer je možno, zakaj pa ne bi občine posegale po te možnosti, da pridobimo še dodatna sredstva v Slovenijo. Torej, ali preko samega državnega proračuna, odvisno skupaj z vsemi partnerji, če tako govorimo, tudi v javno-zasebnem partnerstvu, se pravi, tista sredstva, ki pa so na razpolago, tudi da jih direktno počrpamo iz Bruslja. Prej smo se pogovarjali, ste tudi eden izmed delegatov občin v Štrasburu. Kakšna je pravzaprav vaša vloga tam? Kako lahko sedaj iz tega mesta kot predstavnik tudi pomorskih občin recimo vplivate, da bodo ta sredstva hitreje na računih pomorskih občin? Verjetno vas kar precej županov pomorskih tepta po ramenu. Ja, sigurno je. To pravzaprav svet Evrope ima pravzaprav nalogo, da ugotavlja,
in spremlja, kaj se dogaja seveda na tem področju. In enkrat oziroma dvakrat letno, ko so konference in seveda takrat tudi vsi delegati, lahko imamo možnost, da na to opozarjamo. Predvsem pa gre pravzaprav za izmenjavo dialoga. Ne? In da tako pravzaprav kot Svet Evrope potem opozarjamo do Bruslja, kaj pravzaprav se dogaja na tem področju. To je treba podariti, zakaj pravzaprav gre v Svetu Evrope. Ne? Sigurno pa smo ena od občin, oziroma pardon, ena od držav, ki smo nekako prepoznavna v Svetu Evrope, tudi po zaslugi vseh ostalih delegatov, pa tudi od stalnih predstavnikov, ki so v Strasburu. Tudi ne oziraja se na to, kaj se pravzaprav včasih dogaja, pa se tudi v javnosti sliši vezano na odnos Sveta Evrope, ne? Pa da opozarjajo, kar tudi delamo v Sloveniji, kljub temu seveda lahko rečemo, da je Slovenija še tudi primer dobre prakse v Evropi. No, to je lepo slišati. Tudi občina Dubrovnik je recimo en tak dober primer prakse, kar se tiče multikulturnosti. Že vaš uvodni pozdrav je bil naravnan tako. Pa recimo iščete tudi sedaj priložnosti, ko se sredstva strani države do občin krčijo. Bolj v teh čezmejnih projektih se povezujete recimo z Madžarsko, z romsko skupnostjo. Ravno ste prišli z enega takega posveta, ne? Ja, zdaj, če samo osebno gledam, najprej mi je seveda v mislih kot županu, kdorkoli prihaja k meni, da smo vsi enakopravni. Se pravi, občina ali pa župan ali pa občinska uprava ali občinski svet pravzaprav mora biti enakopraven in odreagirati za vse enakopravno. Se pravi, ne oziraje se, če govorimo o slovenski prebivalstvu ali o madžarskem, torej narodnosti ali o Romih. To je zelo pomembno podariti in tudi to smo danes na tem posvetu o sožitju spregovorili v Dubrovniku. Mogoče je pravzaprav v Dubrovniku neka priložnost, seveda, da mi kot občina, dvojezična občina skupaj z Romi pravzaprav ustvarjamo pozitivno klimo, da izkoristimo to prednost in to možnost, da ne bom rekel iskreno, tudi mogoče preko kakega denarja ali pa evra več. Je pa res, da pa je to zelo, zelo odgovorno, zelo bom rekel, na nek način visoka strpnost in toleranca med vsemi nami, ker če se, bom rekel, to podere pravzaprav, potem v bistvu bi rekel, da se lahko več škode kot pa koristi. Zato je potrebno seveda to, ko smo tudi danes se pogovarjali, veliko dialoga, veliko pogovora. Če se pa zazna seveda ta nestrpnost, pa jo je treba pravzaprav razumeti najprej in šele takrat reagirati pravilno, ker lahko seveda vsako nasilje, vsaka nestrpnost lahko rodi tudi drugo nestrpnost. To je pomembno, no? In ker ste rekli ta multikulturalnost, ja, če sem iskren, nekatere stvari, ki se pogovarjamo, bom rekel tudi tako bolj na trdo, v občini, ko se pogajamo, ko iščemo rešitve, ma tega ne razglašamo na vzven, rajši se doma pogovarjamo, če je to možno in do danes, hvala Bogu, seveda zahvaljujoč vsem občankam in občanom občin Dubrovnik uspevamo. Se pravi, ni samo tukaj kriv ali pa zaslužen župan, ampak vseh 1340 prebivalcev. No, vaše občine ne bogati samo multikulturnost, ampak tudi izjemni naravni viri. Lahko meniva recimo tropski vrt podjetja Auchan-Hochritz, ki je zrasel v megalomanski tropski vrt, pravzaprav pa seveda velik turistični biser Bukovniško jezero. Kaj bi rekli, kako sta se ta dva turistična bisera obnesla v tem letu oziroma v preteklem obdobju? Zdaj, če lahko lepo ste povedali, se pravi, da gre za ključne momente, s katerimi v tem trenutku lahko govorimo o prepoznavnosti občine Dubrovnik. In seveda spet je potrebno zelo previdno, ne, se o tem pogovarjati, ker v tem poslovnih viharju, če lahko tako rečem, vseh viharjev poslovnosti, zelo hitro lahko pravzaprav se zgodi tudi kaj nezaželjenega in tega seveda se v občini Dubrovnik niti na kraj misli nam ne pride, da bi to moralo biti. Sigurno smo pa ponosni, vse smo pravzaprav ustvarili s tem, ko smo samostojna občina, nekaj stvari, katere pravzaprav tudi investicije, katere dajejo možnost tako razvoja izletniškega turizma in pa na drugi strani, torej okolici Bukovniškega jezera, z vsemi danostimi naravnimi, na drugi strani pa kmetijsko poslovne cone, ki smo seveda pravzaprav uredili tako, da so lahko podjetje, kot je podjetje Ocean Orchids, kot je Gramoznica Nograd, kot je Perutnina Ptuj in kot je bioplinarna čistilna naprava, zbirni center,
tem trenutku pravzaprav tvorijo neko pozitivno, upajočo gospodarsko zgodbo v občini Dubrovnik. Poleg seveda ne pozabiti na veliko malih podjetnikov, privatnikov, ki pravzaprav in seveda tudi kmetijske dejavnosti, ki tvorijo, če lahko tako rečem, našo gospodarsko sliko in tudi, če lahko tako rečem, neko gospodarsko stabilnost, ki pa seveda ni ravno rožnata, je pa še vedno taka, da lahko živimo oziroma da bi srčno rad, da bi tudi preživeli v prihodnje in to nam daje upanje, pa tudi, če lahko tako rečem, tudi nekatere pogovore, ki jih sedaj imamo v razvoju, mi pravzaprav ne želimo preveč o tem se pogovarjati na glas, ker to so samo pogovori. Zato je boljše, da se o tem ne pogovarjamo javno, ko bo pa seveda ideja zrela, kot je bila ideja Ocean Orchids in vsa ostala podjetja, ki so v kmetijski coni, takrat pa seveda stopimo naprej in povemo, ja, to je to, po tej poti gre občina naprej. Gospod Kardinar, novinari smo po naravi radovedni ljudje, zato tole vprašanje seveda še moram zastaviti, kako daleč so ti pogovori, gre za kakšna večja podjetja, v kakšen obsegu, recimo za poslitev, bi se potem lahko pogovarjali samo teh nekaj mogoče namigov, če že ne želite kaj več povedati. Ne, sigurno ni nobena tajnost. Zdaj, če smo se prej pogovarjali o tem, kar je občina v teh letih naredila, seveda sam kot agronom si ne morem seveda privoščiti tega, da naj bi tudi na področju kmetijstva, pa sedaj je nekaj več naredili, torej korak naprej, torej pogovori tečejo na področju kmetijstva, seveda potem pogovori tečejo tudi v tej zvezi povezano seveda urejanje prostora, komasacije, iskanje rešitev, seveda za te podjetnike, kmete, ki v tem trenutku seveda, če lahko tako rečem, žal smo v regiji nepovezani, imamo pač to, kar imamo, te rešitev, hvala Bogu, da jih imamo od Panvite, od zadrug, ki so v tem trenutku, od podjetij trgovskih na področju kmetijstva. Vendar jaz še vedno nekako sem optimist, da bi potrebno bilo vse to združiti kot en agroživilski kompleks. Se pravi, tukaj se pogovarjamo, no in potem naravne danosti pa seveda nam spet dajo možnost razvoja turizma še v tej smeri in če poveževa, torej, govorijo o gospodarstvu, ki je vezano podarko na kmetijstvo in turizem, govoriva tudi seveda o hrani, koliko pač v Dubrovniku, ampak to je pa pravzaprav že širše. Se pravi, sam Dubrovnik pravzaprav v tej zgodbi je samo delček razvoja kmetijstva v pomurski regiji. Delno pa se tudi pogovarjamo seveda z sosednjimi občinami z Madžarske, torej ob meji. Konec meseca januarja bo en gospodarski forum v Dubrovniku, ki bo pravzaprav ravno poskušal nekako se začeti pogovarjati in dati nekatere prve odgovore, ali smo sploh pripravljeni se povezati ne, najprej v Pomurju, potem pa seveda ob meji, ker konec koncev gre za isto panonsko območje, v katerem pravzaprav je predelovanje poljedelska zgodba pravzaprav enaka na obeh stranih meje, pa tudi z sosednjo Madžarsko oziroma Hrvaško, pa tudi z Avstrijo. No, pa ste vendarle povedali nekaj več, vidite, novinarska radovednost vedno prinese nekaj dodatnih informacij in prav je tako, pogovarjamo se o novih delovnih mestih, vendarle ne. Prej ste menili, ta gospodarski posvet bo aktualen januarja, trenutno pa je aktualna, precej aktualna javna razprava o predlogu proračuna občine Dubrovnik za leto 2017, kam ste operili finančne puščice v naslednjem letu, katerim področjem boste dajali več oziroma ne bova rekla manj prednosti, ampak kako ste razporedili ta sredstva, recimo, tako v enem globalu, če poveste? Če bova skrajšeno povedala v nekih številkah, rečemo takole. Občina Dubrovnik se približuje 500 000 obiskovalcev na Bukovniškem jezeru, kar je zelo pomembno povdariti. Občina Dubrovnik se približuje v 18 letih, da bo skozi proračun pripeljala 30 000 000 evrov, od tega približno 20 000 000 za razvoj investicije in da bo uspela skoraj 10 000 000 nepovratnih sredstev, je to neka razglednica, ki jo seveda še nikoli na glas tako nisem povedal, ampak o tem seveda govorimo nekaj, da smo zadovoljni, na drugi strani pa lahko rečem, da smo odgovorni. Namreč v tem trenutku, ko smo dobili vse te investicije, jih treba vzdrževati, treba varovati, treba izkoriščati, maksimalno izkoriščati, da dobivajo že na nek način ta pozitivni učinek, ki bo seveda kot prihodek narekoval, lahko potem vzdrževal vso to infrastrukturo in tisto, kar imamo kot objekte za vzdrževanje. Proračun za 2017 je seveda pa usmerjen še zaključevanju, če lahko tako rečem, prometne varnosti.
prostore bomo skupaj želeli seveda še zaključiti vse ceste, ki smo jih še ne zaključili, torej v Žitkovci, delno tudi v Dobrovniku in pa nekaj delno tudi v Strehovci. Potem seveda upam, da bomo dobili odločbo, da bo potem za komasacijo, da bomo potem tudi lahko na tem področju nekaj uredili. Drugo, kar je, seveda pa smo obljubili, če lahko tako rečem, seveda, kar se pa tiče zaščite reševanja, torej gasilska društva, katera seveda so zelo pomemben varnostni, če lahko rečem, mehanizem v naši občini, če govorimo predvsem o pomoči, tudi o poplavah, ki smo jih imeli, ja kdo drug kot gasilci, da nam pomagajo, tako da smo dolžni za opremo, dolžni smo za prometno, torej za vozni park in pa seveda center za reševanje in zaščito, ki bi naj začel drugo leto se in končal 2018. In pa seveda tudi nekaj športnih objektov, zakaj? Po 18 letih tudi s tem začnemo razmišljati, malo smo obrnili ploščo, se pravi, da naj vse ostale stvari, zdaj so pa na vrsti pravzaprav nekateri še skupne lokacije, površine, prostore, javne površine, ki je želimo urediti. Seveda korak naprej pa je spet obmerjen v razvoj gospodarstva, to pa pomeni, da bomo seveda poskušali še kandidirati naslednje leto za sredstva skupaj z sosednjo Hrvaško, da bi seveda pridobili nekaj sredstva za urejanje turistične ponudbe ob Bukovniškem jezeru, seveda povezano z celotno občino. Lepo, gospod Kardinar, prejdeva od načrtov prihajajočem letu, načrtom prihajajočih dneh. Ravno ta vikend bo potekal v občini Dobrovnik. Občinski praznik, ki verja za nekakšen osrednji družabni dogodek leta. Kaj ste pripravili letos? Pravzaprav se že dogaja, torej je ta praznični december, seveda se že začel z Kardoševim večerom, potem v tem trenutku potekajo adventno okno, se pravi vsak večer se nekako pomika procesija, če lahko tako rečem, od hiše do hiše, kjer se srečujejo, gre za obred, ker pravzaprav potem se nadaljuje do konca proti Božiču, potem je stalna razstava, če lahko tako rečem, pravlične vasi, torej stalna razstava v tem trenutku kar nekaj dni do nedelje, potem se malo prekine in potem spet nadaljuje do konca leta v našem etnografski hiši Dobrnake Džršas, ki ga vsi skupaj pravzaprav smo darili tako, da pravzaprav ponazarja medeno vas in to se je splača pogledati. Potem so tudi športna prireditve od, se pravi, strelci, tudi mladi bodo nekaj pripravljali in to je pravzaprav vse tisto, kar je do 18. Ja, potem še pohod v generaciji in spominov v soboto. V Strehovcih ob 9. se začne pohod, ob 1. Je pa zaključna prireditev v Vaškem gasilskem domu v Strehovcih. Tudi na temo 25 let samostojnosti in v nedeljo ob 5. Slavnostna prireditev, v kateri potem tudi pričakujemo našega slavnostnega govornika, predsednika Državnega zbora Republike Slovenije, dr. Milana Brgleza. Proti seveda pričakovanim praznikom pa še nas čaka trdo delo, torej potrjevanje proračuna za leto 2017, ker je v prvem branju dana zelena luč za obravnavo. Sedaj pa seveda bomo počakali, kakšni bodo amandmaji, kakšne bodo seveda želje še dodatno in da ga potem uskladimo kot proračun 2017 in upam, da ga tudi potrdimo za 2017, torej naslednji teden. In tako bomo pričakali potem seveda vsi skupaj novo leto 2017. In če nadaljujeva oziroma kar zaključiva v simboliki odprtih oken, ne, ki je sedaj zelo aktualna v vašem kraju, kaj bi skozi to odprto okno sporočili ob koncu najnega današnjega pogovora vašim občankam, občanom ob koncu tega leta? Hvala lepa za to možnost, da tudi to sporočilo dama. Sigurno skozi okno, če pogledava, vedno mora neka pozitivna nota biti oziroma želja, zato seveda želim spoštovane občanke in občani in vsi tisti, ki seveda poznate in podpirate občin Dobrovnik, želim vam vesel Božič in srečno novo leto 2017. Gospod Kardinar, hvala za tale pogovor, za vse te informacije, seveda tudi vam želimo uspešno in seveda predvsem odgovorno delo še naprej. Hvala in tudi vam. Hvala. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, toliko za nocoj v oddaji Župan za vas in v aktualnem dogajanju v občini Dobrovnik. Hvala, da ste bili tudi tokrat z nami. Nasvidenje.